Haim iz gostilne Mahorčič, iz vasi Rodik na obrobju Brkinov in Krasa. V mali gostilnici, kjer v bistvu pripravljamo jedi in trudimo se, da uporabljamo sezonska živila, teritorij, upoštevamo in nekako tradicijo komponiramo v slovenski življenja. Želela sem v bistvu vplivati na ti dve dekleti v smislu, da se res uporablja sezonska živila, da jih čim manj termično obdelamo in na ta način ohranimo res tisti njihov prvinski okus. In poigrali smo se z zelenjavo in sadjem in na ta način skreirali te jedi, ki bodo odšle ven iz njihovega delovnega okolja. Torej, danes je bilo z gospo Ksenijo super delati, posebej se nama je posvetila, nama je obrazložila veliko novih tehnik, zelo nama je tudi pomagala pri gramaturi in je bila res super, tako kot vsi ostali do zdaj. Poznam veliko tehnik, ki smo jih midve danes poznale, da velik poudarek na lokalnih sestavinah, na pristnih sestavinah, dobrih, okusnih, svežih in to je to. Dragi obiskovalci, jaz vas vljudno vabim, da se pridružite in sledite temu modremu kamiončku teh dveh deklet, ki pridno ustvarjata v njem. Torej, res vsi skupaj lepo vljudno vabljeni, da poskusite naše nove fine grižljaje, ki sva jih ustvarile skupaj z gospo šefinjo Ksenijo Mahorčič. Naše fine grižljaje pa lahko spremljate na perfect.si, kjer so objavljeni tudi tedenski dogodki in pa naši novi recepti. Vabljeni! Vabljeni! Vabljeni!